Milostitelj si naj svetega duha. Amen. No, zdaj bom pa še malo probal svoje razmišljanje v teh nekaj minutah, ali počasih sem kar precej dost dolg, malo strniti teh dni, kaj se dogaja, pa glede na to, na vse splošno, na to sporočilo Barnabasu, Barnabasu Noji, torej iz predragocene krvi, kakor vemo, ne, da gre 90% katolikov, katoliških duhovnikov v pekel. Verjetno je procent ljudi enak. Ali zelo podobno, ne raje biti enak. Zelo podobno. Zdaj, seveda, zdaj se nem spomnil glih vse tisto, kaj mi je te dni pol na misli prehajalo povedati, ampak če nekje nekaj začne, pa se bo mogoče bez spomnil. Najprej, ne, da lahko tisti, katere te stvari zanimajo, te duhovne stvari zanimajo in hočejo iti po poti k svetosti, hočejo iti priti do spoznanja in kaj Bog danes dela, kaj uči, zakaj je Jezusu povratek, zakaj je dovolj bolj tretja svetovna vojna, zakaj se zdaj vse to dogaja, zakaj se dogaja razpad sistema, kakor vidimo, ne, ko sem rekel, lejte, razpad sistema bo, to je planiran, to ne mislim, da ne bo, anarhija in pobijanje bo. In sem vam tudi povedal, ne, Janez Janša bo glavni protagonist tega. Ne. To je v bistvu... Če skompletiram te moje, kaj mi je Bog pokazal, ta moja videnja. Ampak zanimivo je to, da se lahko učite, ne? Že nekateri, že dan danes, ker drugi tega znanja, tega učenja praktično ne vem, kje lahko sploh dobite. Ne? Zdaj, če vzamem malo spet, če se vrnem, ne, kako Bog in kdaj nam določene stvari poveda. Torej, da se ne vrnem predeleč nazaj, veste od proroka dr. Urja, veste, kaj govori Barbar, videnje in slike z Barbare Bjučli in veste tudi jaz, kaj govorim in prečujem in očim. In potem, če pridemo na to, na sodbo katoliške duhovščine. Pa seveda, 25 dni prej, ampak to je že za bolj poznavalce, zakaj 25, zakaj so te številke tako zelo pomembne, da se pol vidi povezava med mano pa med dekcijo na Glauberjem, pa jaz za Marijo, pa seveda, če še enkrat povedam, ker to mi je v bistvu najlepši del zgodbe, ne? Ampak to ni bilo videnje budne, pa tudi ne, da bi me dvignil iz telesa, to so bile sanje, ko sem se, recimo, po ločitvi predal Jezusu, ne, pa sem tudi rekel, tudi v molitvi, ja pa Marija, jaz bi bila tudi vaš, ne, vaš videc, kar koli, ne, kar vi videc, nekaj v tem smisle, ne, pa sem imel pa čez nekaj par dni, ne vem točno, pa čez par dni sem v sanje in v sanja je neka bila silhueta, ne, nisem videl, da je bila ženska, ali, ampak zbedo samo zastopiš, imaš pa dojemanje, da je bila ženska, ne, pa je rekla, ti bi bil rad moj, pa še nekaj, pozabil sem, kaj je rekla, ali videc, ali apostol, ali ne vem kaj, ne. Nekaj tem, ali je bil videc, ali apostol, nisem se, te dve variante so, ne, pa sem rekel, pa bodih sanje, ja, jaz bi bil rad, seveda bi bil rad, ja, seveda bi bil rad, ne. In pa je rekla, prav, primi metlo in začni pometati ali pospravljati. To spet sem pozabil besede, ampak v vsakem primeru je oboje enako. Ne? In zanimivo je, da se potem to res dogaja, da me res pošle, da res prej napoveda. Zanimivo je, da mi seveda potem seveda stoji ob strani, tudi med glavnim protestanti in zagovarjam njeno učenje in vse, kar se je dogajalo, ker niso hoteli biti z mano, ker sem hoteli ločiti, ker sem bil seveda katolik, ne, sem že povedal. In pa duh preroka dr. Urja, ki je pa božji duh, ki pa ne gleda to iz človeškega stališča, ne. Ker naši katoličani, duhovniki, škofje, kako vemo, gledajo to čisto nekega drugega stališča in hočejo peljati, a nočejo se kesati. Kesati se pa nočejo, da bi si rešili duše. 90% katoliških duhovnikov skupaj, z škofi, z kardinali, karkoli, koliko god jih je, kardinali, škofi, kardinali, duhovniki, gre v pekel. Nimajo niti možnosti, da gorijo v vicah, kakor jih je oče James Manetskal nekatere videl. V nebesih pa nobenega.
In bi se čudili temu, zakaj ne? Ne, jaz se temu ne čudim. Ne? To je, meni je to čisto razumljivo. Meni je to čisto razumljivo. Mislim, čisto če mi ni čudno. Se pol, ko te Bog tako uči, je, mislim, ti postaje zadeve dosti jasne, dosti razumljive. Jaz sem itak o tem, že, kako veste, že prej govoril, ne? Da so prvo Mojzesovo zapoved vrgli ven, prvo Jezusovo zapoved so vrgli ven, apostolska učenja so vrgli ven, o kako moramo iskati Boga z vsemi srci, vsem dušem in vsem mišljenjem. In kot vidimo celo iz tega sporočila, ne, ko Jezus pravi, ne, iščite me, povej jim, da me iščejo z vsemi svojimi srci. Vse ven. Vse. In pol ta odpad, kakor vemo, kakšen je. Ne. In celo Marijina sporočila, bom to tudi prevel, drugi del bom nadaljeval za Lasa Latom, ker mnoge to zanima, tudi Lasa Lato, ampak sem itak dal, napisal sem, imam tista video iz Lasa Lata, prvemu o duhovnikih, ko govori že 160-170 let nazaj, ne 160 ali do 170, ne? Marija, kaj se bo dogajalo? Kaki bodo duhovniki poslednjega časa? In to je ta poslednje časa duhovniščina in Bog dela tukaj vse na novo. Kot vedno v zgodovini. Ni popravilo. Ni popravila. Ni možno popravilo. Veste zakaj, ne? Se veste zakaj, mislim, kaj če zdaj se da ostavljati na to temo. Torej, če razmišljam iz nekje začnem, pa se probam malo spomniti ta moja razmišljanja, ki si jih itak ne zapišem. Iz tega stališča o teh smo sakrirani duhovniki, ker to je zdaj tisto, kaj je pa pomembno, ne? Sodbe. Pa potem videnje Edsona Glaubera, sodbe smo sakrirani duhovniki v Vatikanu in zdaj vidimo tudi sporočilo Barnabasu, Noitu, Noi Barnabas, torej seveda priznani katoliški videc, edini katoliški cerkvi, živeči, kjer mu Jezus pravi, da gre 90% katoliških duhovnikov v pekel. In zdaj vidimo tukaj ta, kako Bog to daje ven in kako ta časovni, bom rekel, redosled dogodkov. Ne? Moraš razglašati, v bistvu biti sodnik, kot sem rekel nekateri, ko je sveto pismo razvite 20, ali 21 sem ga dal tudi že ven, ne? Ker je napisano, da bomo v kraljestvu, sem rekel, ja, to bom itak, ja, itak sem že videl, ne? Verjetno že kar, ne samo enkrat, večkrat, ampak tudi, da bodo nekateri bodo pa še sodili. In potem prije do tega učenja. Predtem je bilo učenje, ker me je odnesel Jezus v duhu, v Kongo, tam, kjer so bilo tisto, videl sem koruzno polje, čez tisto koruzno polje so bile mine in tam so tista vojska, pozabil sem, čigava je že, ne, in imajo te otroke in jih učijo in trenirajo kot za vojsko in določeno nekaj število njih izpustijo čez to minsko polje. Grozljive zadeve. To je bilo, učenje Jezusovo je grozljivo. Še celo njegov drugi prihod k meni, ko mi je pokazal njegovo svetlobo, je grozljiv za človeka. To je nemogoče, to je nemogoče, da človek sploh lahko to zdrži. Če bi ne bi pomeril, pa je rekel, Uroš, jaz sem, pa sem tako šlo bene dol, rekel podobno kot v Pavskem križu, praktično čist isto, da te pomeri drugače. Vse človek bi najrajši umrl, ampak problem je v tem, ker ne moreš niti umreti, ker ne moreš umreti. To je problem. Ni problem, da ti ne bi umrl. Problem je, da ti ne moreš umreti. Zaradi tega, ne? In bom rekel, vsa ta redosled dogodkov, ki se pol dogaja in za vsemi temi sodbami in oznanili vseh teh sodb in vse te, kaj nam danes Jezus daje, in potem pride, ne, po, vidimo čez, recimo, pol leta, to Jezusovo, ta Jezusova, bom rekel, sporočilo o 90% katoliških duhovnikih, ki so v peklu.
Torej, tu se vidi ta nit in če jaz razmišljam, kaj bi bilo pa naprej, kaj bi nam pa Jezus dal. Jaz mislim, da bo prej ali pa slej tudi pa zdaj pa preroku dr. Vurjo tudi nekaj dal. In mene je to zanimivo, ko razmišljam ali pa ko rečem, zdaj se bo pa to zgodilo, zdaj se bom pa jaz molo, da bo nam Epo Eceno Glabere dobili sporočilo sploh grede, kakor veste, teh zadev, na? In pol dobimo sporočilo, kar takoj in kar tri, ne? Kar takoj in takoj tri, ne? In vidimo, kako nas Bog uči, da če je človek, pa če ga hoče, ljudje, ki ga hočejo spoznavati, ki hoče iti po te poti, to je pomembno za tiste, ki se bodo to učili, ne? Ali pa ki me danes poslušajo, pa se hočejo to učiti. Torej, Bog začne to izkoristiti. In pa ne samo mislim v smislu izkoriščenja, ampak v smislu osveščenja. Najprej je učenje, pol je pa osveščenje, ampak seveda, ne? Potem se ljudje tega nočejo slišati, ne? Okoli mene, kdo to hoče slišati, ne? Kdo hoče to sprejemati? A bojo ženske sprejemale, da so obsedene, ne? Ne. Da imajo familije obsedene? Ne, ne. Ne bodo. Niti moški, ne. Tega nočejo. Ampak, tako je. Zanimiva je ena stvar, da ko sem zdaj da ta video ven, pa bom rekel, je... No, ali pa lahko skor povedam, ne. Moja mama je narekli drugi, da kaj davam to ven, da oni itak bodo, da grejo večina duhovnikov pekel, pa in oni z njimi. In zdaj paste, ne. Paste. Zdaj, če to vzamem na moje familijo, pa pojelo lahko kar tudi na druge familije, da te je zelo podobna zgodba, ne. Ni druge zgodbe. Zdaj te ljudje, gredo k takim duhovnikom, ki gredo v pekel, ker se jim dopadajo, zaradi ne vem česa, verjetno ne zaradi svetosti, in svoje otroke tam vodijo. In svojim vnukom in otrokom ne rečejo, nekrte it k takimi, iščite si duhovnike, ki so sveti, če ne drugo, vprašajte Uroša, kjeri so sveti. Ampak bom samo dva naštel dejansko. Ne, mogoče še kakšen. Ampak, vsi so po to sodbo. Vsi. Vprašanje, lejte, veliko vprašanje je, če kjer pride direktno v nebesa. Veliko vprašanje. Prvi zaradi tega, ker eden od duhovnikov noče dojemati, bom rekel, je predkoncilski, kar je dobro za njega, ne bo šel v pekel. Ker je predkoncilski, ker te odpadniško pokoncilske zadeve ne zavrača. Vemo, da je papež Benedikt takrat, ko če neki škof Ratzinger ne, rekel, da je katoliška cerkev politična sekta, ali kako točno tam piše v uradnih katoliških zadevah, v uradnih katoliških deli, ne, politični kult in kot taka je že mrtva. Vemo, da se bo to končalo. Vemo, da prije do zmasakriranja, verjetno ne bo treba dolgo let čakati, da se bo zmasakriranje duhovnikov začelo tudi v Sloveniji. Ne vemo, če bo tako kot pri Izraelu, da bo to trajalo, bom rekel, dve izraelska vstaja, staja leta 70 ali 72, pa pol tista vstaja Izraelcev leta 110 našega štetja in pol jih je ostalo cirka 100, ki so pol naredili judaizem v te današnje obliki. To v bistvu ne vemo, ne, po mojem videnju v bistvu vemo, ne, da ne vemo, no po mojem videnju v bistvu celo vemo, zaradi tega, ker vemo, da bojo svete maše prepovedane, ne bojo samo zaprte cerkve, pa tako zdaj zaprto, prepovedane bodo. Cerkve se bodo rušile v naseljih, razen tisto, ko bo za turistično seveda, pa to, kaj so samostani, pa to je že zdaj pripravljeno za turizem, ne. In bo strašansko, strašansko. In to se bo nadaljevalo. Bom enkrat govoril, tudi, ker ljudje ne razumejo, kaj bo pa pol. Pa to sem onkrat enkrat stavil, tudi kaj bo pol. Ampak, če se vrnem zdaj na to razmišljanje, pol, ko vidimo to zdaj sporočilo o 90% katoliške duhovnike nazaj. Torej, vidimo ta redosled dogodkov in učenja. In zdaj, če bi jaz
razmišljal o tem, kaj bo gospod pa zdaj naredil. Ker sem vedno prej govoril, lejte, ne mislim, da rabi Bog preroka doktor Ovurja, že prej, itak veste, ne, že, da bi povedal o raznih potresih, kaj se, o anarhiji. Ne, se to je itak meni že pokazal. To še itak vemo, kaj jaz govorim. Ni več kaj dost druzga. Ampak zdaj, v tej fazi, ko je pa pol dal to meni, da moram soditi njim, ne, aha, če se še malo tukaj vstavim, še malo bolj globje, kakva misel okoli tega, ne, visto pridem na zelo podobno, vem, da imajo učitelji neko podobno zadevo, ko začnejo učiti v šoli, je ne, nek stoji zraven, pa mora podpisati se, da je to v redu, pa da vam prav poči, da dobi tisto potrdilo, pa da uči. Ne vem, če je med sodniki enako, moram priznati, da ne vem, ne, ampak seveda, ne, Bog je vedel, da jaz nisem, bom rekel, ekspert, začetnik v teh stvari. Ampak sem pa že ekspert na tistem, kaj pa on uči. Ne? In je v bistvu on dal meni, kako moram soditi, in jaz sem sodil in razglašal in grmel to zmasakriranje duhovščine. Drugič je bilo že itak pol lažje, ko sem spoznal, ko, in to mi je meni praktično čudno, ker mislim o sebe tako, da jaz nekaj ne razumem. Mene ni v bistvu noben mogel učiti od mladih let, ker sem lahko prohajal v duhu in telesne, ker noben te stvari ni vedel. Ne? Torej, itak sem o sebe za koga boš pa kaj rekel, ček malo. Jaz prohajam, da meni je učiteljica v osnovni šoli, kjer je kaj povedala, v srednji šoli ali bo župnik je povedal, ne, ali mama doma, ali stara mama, ne, nihče, ne. Torej, taka stvar je itak, sem vedel, da ne, ne. In jaz to nisem razumel, ne. Jaz tega, meni to ni dal prepoznanja, dokler ni prišel čas, ko sem takrat pošel pa direkt na Kurešček, ne, to je bilo, mislim, da celo 31. decembra, torej, lanskega leta, ne, za pred novo leto, ko je bilo odprto, čisto slučajno, in mi je bilo podano na znanje, pa sej so te že napali, sej ta videnje teh napadov, ko govorim, ne, je že itak bilo, ampak še tu pride, ne, najmanj eno, lahko več, ne, ampak najmanj eno, ko bo anarhija pa pobijanje, bote vedli, da bodo v tistem obdobju prišli paravojaške enote, to pomeni pol legalne, jih jaz imenujem pol legalne, zaradi tega, ker bojo pol legalne, pol ne, ker to danes ni tak ni problema, ne. In celo vidimo, da je Janša probal Vardo že zakonsko noter dati, ne. Torej, točno tisto, kaj jaz govorim, točno to on to opol naredi, ne. Torej, da me bodo prišle ubit, ne. In, kje sem zdaj ostal, zamislil, no, aha, to o teh sodbi, no, pa sem pa že vedel, ko sem sodil, zdaj bom pa to razbil. Tako, na gnusno desnico, ne. Ampak v temelju, zaradi tega, ker je zaveza bila moja taka takrat pol dana. Zaveza. Ker je Bog z mano že itak zavezo naredil. Nih tako svetopisanski. Bog ponavlja vse stvari, ponavlja in kdo hoče iti po te poti, to so nevrjetne zadeve. Kdo hoče to spoznavati pa se učiti. To so svetopisanske nevrjetne zadeve. Kar pa pomeni, da seveda, ko je bil Elija, ne, se je bilo odpadništvo, samo 700 jih je bilo, je Bog rekel takih, ki so še ostali, recimo poleg enega milijona vseh ostalih. Ne. In potem je bil Elizej z dvojnim duhom, ne, kar se v bistvu, kot sem obrazlagal, lejte, če se sveto pismo pa to ponavlja, pa ne da se, itak da se, ker tako Bog uči in da itak temelje pokaže. Ne. Ampak temelji so itak od začetka, da je ljubi svojega Boga. Prva Božja zapoved. Ker Bog je ljubosumen. Ne? Naši govorijo pa, da je sem milosten. Ne? O pravičnosti, briga koga za pravičnost. Pa gre pa 90% v peklo. Ne? O milosten znajo pa govoriti. A jaz pa povedal na vse te otroci, vse te metalski kampi, pa vse to, potem ko Bog nareče, oni grejo pa v peko, a to je to, take duhovnike pola rabi, gospod. To bo vse uničeno, čiste ne bo na novo, čiste. Vremte mi, da bo tako. In kje sem ostal, da se zdaj spomnim.
pa mi pa misel malo teče. Aha, torej mislim, da sem ostal nekje na tistem kurenčku, na tem učenju, ne? Torej, vidimo pa to, bom se probal misel spomniti, to povezavo, to učenje, da sem jaz pol to vedel. In pol pridemo do tega, do tega sporočila Barnabasu o 90% katoliški duhovniki, ki so zmasakrirani. In zdaj naslednjo, če bi mene vprašal, pa itak, itak videl so, da se dogaja točno to, je v bližnji bodočnosti, da bo naš gospod Jezus Kristus dal preroku doktoru Urijo. Zdaj pa več ni tak. Okej, Uroš je povedal, ne? Bom rekel, Edson Glauber je povedal. Naša mat in Jezus mu je govoril, naša mati Marija je povedala, ne? Torej po katolikih smo mi že dobili sporočilo. Ampak, da se je spet izpolnilo tisto razumevanje, ne, ki ga jaz razumem, in zdaj pa, ker je pa prerok doktor Ur, ker je z njim duh Ilija, ki je on postavljen po Malahiju in po videnju iz Razodetja 11, apostolu Janezu, kot glavni, zdaj bo pa on dobil še resna sporočila za katoliško duhovščino. Da se seveda kesajo, ker bodo bili šli v pekel in bodo zmasakrirani. Torej, tu nekje zdaj prihajamo v čas, ko bo po mojem prepričanju gospod poslušal preroka doktor Gurja. In pol vidimo do tega, kako Bog recimo uči svoje sodnike. Zdaj, tukaj bom pa še eno zadevo povedal, ki sem jo enkrat samo omenil. Ko je bila Barbara Bučne še v Ameriki, ne, preden je gospod poslal tista mesec, dva meseca prej, preden smo se midva dopisovala po internetu, ko jo je poslal k meni, je ona vprašala tudi druge vice, ki jih je kar nekaj, bom rekel, tam Kanada, Amerika, tam angleško del, ne, da če komu gospod pokaže, kdo sem, da naj sporoči. In pol je eden od vicev, to se sem omenil, lahko povedam zdaj malo več. Lahko povedam zaradi tega, ker se hočem to tudi sam zavedati. Tisto, kaj je rekel, pa ne vem, jaz sem pozabil zdaj, se je napisala, ker je rekel, ampak jaz sem zdaj pozabil, to je že vsegli, 10, 11 let verjetno nekaj tazga, ne, od tega, ne. In je približno šlo v tem smislu. Nekaj sem itak povedal. Videl sem Uroša z Jezusom v nebesih. Ne morem povedati vsega. In tukaj ta del sem povedal. Ne morem povedati vsega o njem. Pa sem se pa vstavil. Tega vam nisem povedal, kaj je bilo, kaj je sledilo za naprej. Kaj je. Samo to sem povedal. Da me je videl v nebesih in da ne more povedati vsega. Aha, povedal sem še to, da ne bo padel, ne? Uroš ne bo padel, ne? In lahko vidimo sicer, da ne bom padel, ne? Rajše bi videl, kakor veste, da me ubijejo direkt, da Bog dovoli, da grem k njem. Ampak dobro, pa ne bi vse bilo izpolnjeno, tako kot mi je pokazano. Ampak, bom rekel, samo, da mi ne reče še enkrat, da sem pokvarjen, ne? Mislim, jaz bi reč videl, da me ni, ne? To je absolutno, takoj, mislim, ne, takoj podpišem, ne? Samo, da mi gospod ne bi rekel, da me ni, ne? Da bi rekel, da sem še malo veren, ja, tu imam tudi jaz probleme še, ne? Če je to gorčično zrno, pa premakne ta hrib, jaljo, rajši sodim, lažje sodim, ko pa da bi zdaj imel glih, moram priznati, ne? To, kar treba priznati, ne? Nisem jaz popoln, nikakor, ne? Pravzaprav imam. Ampak razmišljam o tem zadeve, to me je Bog vedno pol dal, ne? In zdaj lahko učite in se spoznavate in razmišljate sami. Zdaj jaz pol ta razmišljanja probam tukaj malo povedati, ampak ta razmišljanja so zdaj trajala par dni, ne? V bistvu kar nekaj časa, pol je zdaj ta 90% zmasakriranih duhovnikov in zdaj to probati povedati malo, malo več, ne? Mogoče boste, celo to je dobro, ne? Da začnete tudi drugi, kjer vas tako zanima te stvari, da začnete razmišljati, pa kaj napišete, ne? Ampak če povedam dalje, ne? Od tistega, da ne bo padel. Jaz sem se tukaj vstavil.
Obstaja pa še ena stvar, ki jo je napovedal. In jo to hočem povedati, zaradi, tudi zaradi sebe, ker je, ker, ker to je nevarno, to je zame velika nevarnost. Nevarnost, da dobim človeški ego, ki ga itak, do nekaj celo, upam, da ga nimam, ampak, ampak malo dvomim, ne? Je nekaj rekel. Ali, ne rekel, napisal je, po mailu, ne? Noče povedati zaradi tega, ker bi se prevzel. Aha, Jezus mu je tako rekel. Zdaj sem se spomnil točno. Ali mi je misel bilo na lopado, ne? Jezus mu je rekel, da, da ne povedati zato, ker se lahko prevzame. Torej, lahko misliš, ne veš, kaj si. Ne? Mislim, ne veš, kaj si. In to je bilo že, bom rekel, 11, to je bilo leta 2009. Tam februara. To pomeni, to pomeni kaj, 11 let od tega. Ne? 11 let, odkar je to napisal. Torej, Jezus mu dal sporočilo, da ne povedati zaradi tega, ker bi se takrat, ker bi se prevzel. In naraz, če razmišljamo, ne, o teh zadevah, kaj se je dogajalo do zdaj, da celo spadam med, ne samo, da bom z njimi pa kraljeval, kakor piše v Svetem pismu, pa kako sem videl, ampak da sem eden izmed sodnikov, ki sodijo. In iz tega stališča je danes ta beseda zelo razumljiva, da bi se prevzel. Ker kar naenkrat, ko imaš pa tako Božje učenje, ne, se lahko tudi prevzameš. Torej, postaješ napuhjeto, ne, po slovensko povedano. Ne. In to je nevarnost, ki se jo probam, recimo, vsak dan zavedati, pa probati učiti kot učiti, ampak tudi zavedati se tega in ta prevzetnost, da bi se v teh letih, To pomeni, da je bilo 11 let je minilo od tega. Jaz sem to vedel, ne, in ta del nisem povedal. Ne, da bi se prevzel, je rekel, ne, zaradi česa. Ker če bi rekel ali pokazal, lej, zdaj je pa tak, ne, zdaj si pa ti celo eden izmed sodnikov. Fa, ne. Ampak, težko se prevzameš, če te pridejo ubijati, bom rekel. Ne, to pa dokaj razumljivo, ne, vsaj nekaterim, no. Pa potem so bilo še to učenje z kačami in tako malo za tem. Ne? Torej, to je, v tem razmišljanju je ta prevzetost, ta napuh meni, da praktično vsakodnevno mislim. Vsakodnevno. In zdaj moraš govoriti, moraš povedati, moraš dati ljudem na znanje. Moram jih klicati k sanju k svetosti. Moram klicati tako, kot je moj apostolat. Zdravnajte steze, Gospodu! Zdravnajte steze, Gospodu! Gospod se vrača, zdravnajte steze! To je moj apostolat. To nam je celo mati Marija rekla, kakor veste. In videnje. Dobro, to ni ta del ni prevzetnost, ne? In dobro, ne bom se, lahko bi se prej prevzel, če tako razmišljam, ne, lahko bi se prevzel prej, preden bi me šli ubijati. To bi bilo, recimo, dost verjetna situacija. In zato je Jezus mu naročil ne povedati, ker se lahko prevzame. Torej, dobi napuh. Zdaj, po vseh teh dogodkih je pa itak težko, ne vem, malo težje bom rekel, malo težje dobiti ta napuh. Zato, ker je to klicanje ljudi, pa probati klicati s preobrnenjo, pa kaj se bo dogajalo, bom rekel, ne meni težko, ni mi to težko, ampak vidiš, da ljudje nočejo tega dojemati. Nočejo.
imamo pa vsi svobodno voljo, kakor vemo, ne? Ampak na tej ravni, ne, se lahko začne, vidite, tudi drugi, ki to spremljate, bom rekel tudi Econa Glauberja, pa tudi mene, pa tudi proroka doktora Urija, se začnemo učiti. In tudi Medžugorske vice, kako nas Marija uči. In seveda na tej stopnji zdaj v Sloveniji preko naše vitkinje in kaj se dogaja. Kako Marija pripravlja bodočo cerkev. Prva cerkev te vrste. Ki bojo domače cerkve, ko bojo po zmasakrirani duhovščini in ko bojo svete maše prepovedane. Ne, da se ne vračam, da sem bil itak začuden, ko sem govoril, da cerkve bojo zaprte, pa vse bi delali ob, mislim, ne, pa je prišel, da so bile cerkve zaprte, pa kaj, vi že zdaj zapirate cerkve, počakajte malo, nisem več tega videl, ampak vi že zdaj zapirate, ko se gre na en virus, ki vam ga hoče tako dati, da nas pocepijo, ne. Satan nas hoče ubiti. Torej, ne moreš danes itak verjeti več nobenemu, še najmanj pa kakšnemu Janšatu, ne, ker mene posluša, je lahko to njemu čisto vsakemu jasno. Ne. Še najmanj pa njemu. To on je ta zadnji, tisti, kateremu verjamete, resno mislim. Zanimivo pa je, kot sem rekel, da so tudi vedno iz zgodovine je bilo znano, da so katoliki tisti, ki so podprli od Hitlerja do Mussolinija, do vse katoliki, ne. Kateri danes so šli mene ubijati, pa to v teh cajtih, pa Jezuela, pa še koga, katoliki, vsi imajo krstne liste. In ne bodo se kesali, ali pa bojo se mogoče redki kesali, kesajte se, vsi te udbaši. Vsi te tajne službe, kesajte se. Šefi policijskih postaj, vsi kriminalisti. Glejte, resno se, in vsi ljudje seveda, ne, absolutno, da ne bi slučajno koga spustil. Ne? Da kesajte se, resno se kesajte, ker boste videli, da bomo plačali s krvjo, vaši otroci bodo plačali. Jaz sem sicer videl, da so moje punce preživele. Ampak ne mislim, da bodo vsi otroci preživeli. Pa ne mislim, da bodo vsi. Na koncu, po vseh videnju, po Jezusovem povratku, ko se je vse to končalo, sem bil presenečen, da sem mislil, da kar dosti število ljudi je preživelo, jaz sem mislil, da jih bo več pomrlo. Da bo dosti manj ostalo. Pa ne bi se zdaj upal procenti govoriti, koliko je to, ne bi se upal, res ne. Ne vem. Zato, ko je bilo pol itak pomešano, sem videl, pol bo te, ko jaz govorim o desetinah milijonov, pol resnih zadevah, beguncev, dobesedno beguncev, familiji, nazadnje z, ne, Egipčani, z Grki, ne. Grk, tam bo totalna katastrofa tudi. Ne bo imeli niti za jesti, niti za trave, ampak pol niti za trave ne bo za kuhati, niti v Sloveniji. Lahko, edino, kaj sem videl, da se pa lahko suha trava bo, ampak to suha. Ker sem videl, kaj se bo dogajalo in prej doktor Vur je tudi rekel, ne, suša po celem svetu, pa se bojo zemeljske silnice se bojo majale in tako dalje. In pol tako tisto je obdobje. Obdobje zadnjega dela, zadnje sodbe, ne. Ampak če se vrnem zdaj na to razmišljanje, ne, to, ki je meni zanimivo, pa verjetno očitno bo tudi še mnogim, ker bo Bog enako naredil, ne, bo obdržal določene ljudi ali mladino, ki jim bo tako učenje zanimivo in bojo hoteli to spoznati. In videti, in iti po tej poti. Ker bo spoznali, da je to edina prava pot. Jezus se ni hecal, ko je rekel, da gre 90% katoliških duhovnikov v pekel, ne? Da ti so že na to resno mislil. Ali pa moramo mi to Jezusovo predragoceno kri vrč proč, dobesedno, ne? Da mu Satan govori, ampak mi vemo, da je res. In ko bo prišlo prepovedi, bom dal javno ven, bom podal vsem, da bo lahko videli. Povedal, zaradi tega, ker to je eden od klicev k spreobrnjenju, ne? Ker Bog nas zdaj še vedno kliče. Ni še tista ura, ko piše Svetem pismu, ne? Ko več ni bilo glasa prerok Daniel, ne? In potem je bilo za eno uro, je nastala tišina. Recimo, da je to eno leto, ne? Ne vemo glih točno, ali je to eno, mislim, da je eno leto, ajde, približno tako nekaj takega, ne? In je nastala tišina.
Pol več ne bo, torej nismo še tam. Bomo pa. Ja, no, mogoče je to zdaj za koga to zanimivo, taka moja razmišljanja v sklopu kompletnega učenja Gospoda nam, vsem ljudem v današnjem času. In, a vemo po svetem pismu, ne, da tudi pol, ko je bil Elisej, ne, ko so se še čudeži dogajali, ker je imel dvojnega duha, ker sem vam obrazložil, lejte, meni je čisto jasno, da more, da pridejo taki, ko nek, itak ne zastopi, ne, da more priti starozavezni nam pravijo. Ne, itak se je Bog po Malahijo rekel, ne, pred drugim Jezusom in prihodom. In to pred strašnim Jezusom in prihodom. Ne pred njegovim prihodom, ko je prišel kot učitelj, pa se je učil, pa ne, se je razpel na križ za naše odrešenje, pa se dal, da so ga zmasakrirali, ne, on je bil zmasakriran, ne, pa ne, in to ne, samo zmasakriran, on je mogel hudo trpeti vprašanika. In še trpi. Jezus še zdan danes trpi. Vsaka njegova rana se ove. To je izjemno trpljenje, to je, se pravim, ko me je tam zapelal na, v duhu, na, v Kongo, tam na tisto Minsko polje, je bilo, mislim, lete, jaz nisem mogel niti zdržati, pa nisem niti, ja, bilo, lahko bi šel nad njim, ampak sem se strani tak opazoval, se strani, pa bi lahko šel, ampak to je bila groza. To bila, da ne govorimo, kako je bilo dva dni mi pol groza. Kaj se dogajalo, to je grozljivo. Ampak lahko mogoče si pa pravim vsaj malo predstavljati, kako je pa šele grozljivo otroku, ki je ubit v materinem telesu. To mora biti grozljivka. In kaj? Mi to delamo uradno. Mi bomo to vse plačali. To vse narod plača. Vse, vsako kri. Bote videli, da bote imeli otroke, bodo bili zmasakrirani. Zdaj, ne mislim, moja grožna, moja, če bi rekel, groziš. Ne, groziš jim pa povedaš resnico, ne? Se je lahko to duhovnikom povedam, a grozim bo, da je 90% katoliških duhovnikov, ali je pa to resnica, da gre 90% katoliških duhovnikov v pekel, ne? Kako se kar vzame? In tukaj, zdaj, na te je bolj tisto pol razumljivo, ko je Jezus rekel, da ne povedat tistemu vicu, ko je Barbara Bučli, ne, dala, da ne povedat, kaj sem, pride po, recimo, 10, 11 letih bolj jasne slike. Ampak glede na to, da vemo, kaj se z mano dogajalo, kako so mi šli ubijati, pa vse, o čem govorim, ne, je to, je ta, da se prevzameš malo verjetno. Pa tudi vem, da me bodo šli še naprej. Lahko pa, da se bo večkrat zgodilo, ne, ker jaz sem videl, v bistvu, takrat v anarhiji pa pobijeno sem videl, točno vse. Še celo orožje bi jim lahko naštel. Pogovore pa itak, je bil tudi plačani, ko sem govoril, to bo, ko boste videli tujce, plačance v teh paravojaških, pol legalnih paravojaških enotah, to so plačanci za ubijanje. Ker točno tisti so bili, eni od tistih so bili, da se mene ubije in tisti, ker so z mano. In pa, kako sem bil zaščiten. Ja, ne, to so, te stvari so meni interesantne. Tako Božje učenje je meni interesantno. Zanimivo. In pol razmišljanje. Ker to je zdaj drugače. To ni rimsko pravo, ne? Pa tudi šerijatsko, ne? To je zdaj čisto popolnoma neka druga zadeva. To so neki drugi sodniki, ki vemo po svetem pismu, pa da so. In Elija, in Levijevi sinovi, in 144 izbranih in tak dalje, ne. To sem povedal, ne, sicer mi je Gospod itak pokazal, da sem šel že pred njim, ampak mi sem pač taki, da mi moraš to petkrat povedati. Ampak, ker sumim na to. In ko vidimo pa, kaj se dogaja, bi rekel, ja. A itak sem že rekel, da gledajte, to ko piše, da poznajo pesem,
Sem rekel, ja, jaz mislim, da vem, ker je to pesem, ker jo jaz gospodu pojem. Ampak pojem mu kot svoji ljubezni in da je to bolj fonetična zadeva po duše, kakor mi je Bog takrat rekel, ko sem mu rekel, vse sem že dal, ko sem mu pogovarjal, pa sem tak, ne, po molitvi sem rekel, moj Bog, pa zakaj ti meni nisi dal, da sem jaz, jaz sem pa rad šport, ne, še dan danes rad kaj pogledal, ne. Čeprav je moj oče hotel, da bi jaz harmoniko špila, ampak ne, jaz sem bil športni tip, ne. In joj, pa zakaj ne bi bil kakšen inštrument, pa bi ti jaz, bom rekel, zapel pa tak, ne. In je takoj prišla v glavo, v moji glavi besede, ne, ta, bom rekel, wifi komunikacija in besede v moji glavi. Dal sem ti dušo, da me častiš. Dal sem ti svojo dušo, da me častiš. Torej, to je tisto, kar je pol Bogu najpomembnejše. Ne neki inštrumentari. Ne neka pa razbijanje z bobni, pa s kitaro, pa te zadeve. Tudi harmonike, ne. Dal sem ti dušo, da me častiš. Zdaj, tako sem še pozabil, probam se spomniti, če sem v teh mislih, sem itak več, ampak pol pozabiš, ne, neke stvari se lahko navežeš, na neke stvari pa pol si napišeš, pa pozabiš, ne, ampak recimo, tu se vidi zdaj, kako Bog vse to vodi, kako nam daje spoznanje, kaj se pol dogaja, kako priješ do teh informacij in zdaj pričakujem. Pol to bo tako upošteval. Zakaj? Zaradi tega, ker ko ima on te ljudi, pa pol, bom rekel, Levijeve sinove, pa Elija, preroka doktor Vurja, pa mene kot Levijevega sina, pa kot nekoga, ki ga uči od mladosti, še kakor je naša mati Marija rekla, pa vso to učenje, do tega ta zadnjega sojenja, ne? Po svetem pismu pa itak vemo iz Razodete 12 ali 21, ker je že, ne vem točno na pamet, sem mogel pogledati še enkrat, ne, da bodo nekateri sodili, poleg tega, da bodo dva preroki sodili, ne, to je zanimivo tudi, ne, da nas na svetu, jaz sicer ne poznam drugega kot proroka doktor Urija, o tistemu drugemu bo mogel malo obrazlagati, mogoče poznam dva. Ampak pol moram reči, da poznam tri. Danes. Pol moram govoriti o treh. In lahko se vidi, da sodniki so pol nekateri. In zanimivo, da sem bil jaz, bom rekel, od prvega letnika srednje šole, pol skuz z nekimi pravniki. Ne? To je zanimivo. Ne? Pa pol to učenje, razumevanje rimskega prava, pa vse te zadeve. Ne? Da je Bog me postavil v pozicijo, pa moja najboljša prijateljica, pravnica, pa tako. Ne? Da te postavil v pozicijo, ki smo dostikrat debatirali te pravne probleme. Ne? Že postavite v tako pozicijo, da se navadiš na to neko rimsko pravo, ki ga mi uporabljamo. Izključno govorim o rimskem pravu, ker se ne nanaša, kaj mi damo tam zakone, ampak razmišljanje je tisto, kar je pomembno. Razmišljanje, kako to rimsko pravo je, na kaj ta, na čem sloni. In pol to, kako je pa zdaj pol to božje pravo, ne? Kjer pa so tu sodniki? A bojo te sodniki iz Razodetja 20, 21, pa te dve priče iz Razodetja 11 zdaj sodile po rimskem pravu? Ne, seveda, da ne. Ampak očitno, očitno. Pa jaz bi tudi rekel, da prerok doktor Vurk ima dvojni doktorat, ne, to tudi razume. Ne? In kako pa to tudi jaz razumem po tem učenju? Torej, to bo neki redosled dogodkov, da bo dejansko naš gospod, bom prosil tudi v molitvi, da zdaj naj pa da, tako da bom rekel, bom že danes prosil gospoda v molitvi, da zdaj naj pa preroku doktor Vurju da sporočilo
o zmasakrirani katoliški duhovščini. In ne vidimo razloga, zakaj me ne bi poslušal. Mislim, mora biti previden, ne? Da se ne prevzamem. Ker je Jezusovo sporočilo vune, ne sme povedati, da se ne prevzamem še takrat. Rekel, moram merkati na ta... na te finese, v ponižnosti, mislim v ponižnosti. Zdaj smo pa spet tam, ne? Zdaj smo pa spet pred nekem človeškem, nekem unem problematičnem v ponižnosti, ja, ampak v kaki ponižnosti? Tu sem pa na spolskem terenu. In probam se tega zavedati. Ker jaz sicer lahko rečem v ponižnosti. Ampak je bolj pomembno, da se jaz te ponižnosti, kako se vidi po vseh teh zadevah, kaj se dogaja, ko si maziljen, kot maziljenec Jezusov, je bolj pomembno, da ni samo ta ponižnost pri meni tistega momenta, ko bom jaz zdaj pa gospoda zmolil oče naš, pozdravil Marijo, pa slava očetu in sinu in svetemu duhu, pa pol mu rekel, da zdaj, lahko tudi zdaj naredim pred kamerami, ampak zakaj zdaj tega ne bi najrajši naredil, zaradi tega, ker hočem biti v tem, ker vem pa, tako me je Bog učil, ne? Da Bog točno mene, da mene spremlja, da je to nekako, da je to odprto. Da je recimo ta portal, karkoli, ta vest, karkoli že je. Tudi pri proroku doktor Ure se je pol videlo, ko sem jaz začel to govoriti. Dol v Afriki najprej, da kaj se je dogajalo z mano pa z njim. Ne? Da Bog to razmišlja. In v te ponižnosti, ki je ponižnost, bom rekel, pa težko mi je to ponižno besedo, resno tako, ker tudi... težko mi je, ampak bom rekel, v razmišljanju, kako je moje razmišljanje, da jaz o tem razmišljam, ker Bog pa mene spremlja vsake razmišljanje. In vedno je. In pol me je dal naprej, ko sem razumel. Torej, ta ponižnost se ne nanaša na sam na tista, da bom zdaj zmolil oče naš, pa nekaj gospodu rekel, ampak je to razmišljanje, kompletno moje razmišljanje lahko, bom rekel, daljše obdobje, lahko je nekaj dni, lahko je nekaj tednov, lahko je celo nekaj mesecev ali nekaj let, ampak ne bo, gospod, predvidevam, toliko časa čakal, lahko pa da bo počakal nekaj tednov. Da ne bom, ko sem rekel predjekcijno glavo, brdemo, bomo videli zdaj naprej, kaj bo. Ne, je bilo takoj, ne, ampak ne bi se zdaj to prozil. Zdaj bo pa takoj, ne, ker ne morem jaz Bogu pa reči, zdaj boš pa, kdaj nam boš ti to dal, ne, kdaj bom zdaj dan ti to dej, ne, tega nikako, ne. Ampak v tem razmišljanju pač bo Bog se odzval. To je pa seveda v njegovi volji. Kdaj? No, jaz upam, da je seveda neko tako spoznavanje, tako razmišljanje za in verjamem, apsolutno, da je za nekatere ljudi interesantno. Vemo pa po svetemu pismu, tu sem se stavil prej, ne, da ko je bil tista, ki je imel pa dvojnega duha, ki je poživel po Eliji, in so se, narod se ni spremenil, ne, in piše, ljudje se niso se spreobrnili, še vedno so bili taki, kakri so, ne, iz razodetja itak vemo, ne, in še vedno so delali gnusobne stvari, še vedno, ljudje se ne bodo spreobračali, ljudje se ne spreobračajo, že zdaj, že tisti, ko so, pa bi kaj rekel, pa dobro, pa, a si bi vsaj želeli, ne, še celo, evo, tudi za vnukom pa ne bi povedali. Ne bi pa ne bi hoteli, da bi šli vi pekom. Zdaj pa je te pa pravilni poti, če že mi nismo šli. Ne. Vse mi vemo,
Ampak mi gremo itak vsi. Slepci vodijo v slepce, vsi padajo v jamo. Torej, ta del je zelo pomemben. Itak sem povedal, da moraš še za mazine ne pokazati, pa še mrsikaj itak moram. Ja. Ta del razmišljanja je bil, recimo, pri meni vedno pol zelo, zelo pomemben. In tega sem se jaz zavedal. Da se ne gre samo za molitev tistega momenta, ampak da se gre komplet razmišljanje non-stop. Dobro, drugo je, če delaš neko v službi, pa delaš neke operacije, pa razmišljaš, jaz naprimer, čem drugem ali pa tak dalje. Ne? To Bog že razume. Ampak, ko si pa ti, bom rekel, pa nisi v tej fazi, ali pa če voziš avto, te tudi ne bo motil, da si osredotočen. Ampak pol pa, kako je tvoje razmišljanje? Lahko pospravljaš, lahko kuhaš. Tvoje razmišljanje je pa z Bogom verjetno. Ne, mi vozimo avto, ne? Zdaj Bog noče, da bi vozili vsi avto, tako kot je priča moj sodelavec, ko, ne vem, če sem povedal to zgodbo, ne? Ko, povedal sem, da je itak rekel, da bi pričeval in kaj se dogaja. In je, pred drugim je govoril, ne? Pa so gledali vsi, to so bila dva sodelavca, v bistvu, ne, v bivši firmi. Dva. En je bil sploh takšen, ne. Pa so rekli, je prišel, da je na uro, še veš, kaj so oni rekli, oni so rekli, če si malo zmešan, pa se je smejal, pa so rekli, ne, poslušaj ga, kaj govori, poslušaj vse, kaj govori, točno tako so bo naredilo, kako on reče, ne, pa so čudno gledali vedno in tak da so, ne. Ampak se čudno gledajo tudi dan danes, ker posluša. Ampak recimo, tako učenje, ne, razmišljanje, pol ko priješ domov, torej ti to pa lahko delaš, ne, lahko pometaš, lahko pospravljaš, lahko kuhaš, lahko delaš karkoli. Ker mene tudi težko, jaz sem celo lahko za računalnikom, ampak to pa praktično malo časa, da ne bi zdraven, pa bom rekel, imel skos tega bo zadnjo razmišljanje. Ne bom rekel, da je skos, ne. Ampak bom rekel, čim manj časa. Pa nisi za računalnikom, pa itak. Ne. Te stvari me zanimajo. To je Božje učenje. To mene interesira. In to bo interesiralo tudi nekatere druge. Ljudje se pa ne bodo spreobrnili, ne, nikakor. Mislim, ne nikakor. Vemo po Elizeju, da se niso spreobrnili. Lasi preberete Svetem pismo. In vemo po Razodetju, da se ne bodo pol, ko pride vse te priče. Pa le žena, naša mati, ne, ki sem že itak videl, tri zadeve, ki so se z mano pa iz Razodetja 12 že izpolnile. Sem o tem že govoril. Da se je izpolnilo. Že izrazu dete 12. Sem tri stvari že videl. Ne, za ženo, ki sem. In pa spet pridemo, aha, kdo so pa to za ženo, pa spet pridemo na Marijo, pa spet pridemo na to, pa pridemo na pa začetek, a ti bi bil rad moj, ne vem, videc ali apostol, ali verjetno apostol, po moje. Ne. Ampak sem pa pozabil, kjer besedo je rekla. Pa pol, ja, seveda bi seveda itak, ne, Marijo itak pozvici najrajši, to je itak najlepše, to je najlepše. Ali pa ko poslušam o te Marije, kaj je že, Brigitte Švedske, pa tiste, vse sem že dal na tiste video, ne, ampak je v angleščini, ne, teh bitkin znanih svetnikov, ne, o Marijinem življenju, to je najlepše. To je zame so to nebesa. Jaz sem blažen, dobesedno. Jaz sem dobesedno blažen. Zame ni lepšega kot to. Ni. Ne obstoja. Ne obstoja. Čist na neki drugi ravni. Čist. In tega ljudje ne morajo poslušati. Tisto je pa meni. Jezusovo učenje, jaz poslušam, kot sem dal po Maliji, Valdoltri, ne, in to hočem
večkrat poslušati, ne? Pa kaj pozabim, moram se vrniti na to točko, kaj točno Jezus rekel. In to je njegovo učenje. Njegovo učenje je detaljno, precizno. Moraš ga razumeti, moraš ga... To je drugo. Marijino, kot mati, je pa... To si pa blažen. Ko pa to dojemaš, pa ti si že blažen. Jaz lahko rečem, jaz ko to poslušam, pa jaz sem že blažen. Sigurno sem, 100%. Ma to se upam trditi, to ne da bi bil prevzet, ampak to je tako stanje blaženosti za me. Da ne rabi mene za blaženega v katoliški cerkvi razglasiti, se ne vem, kjeri bi smo sekrirali, ali kjeri katoliški cerkvi, ne? Ampak recimo, to je za me stanje blaženosti. To je za me dobesedno nebesa na zemlji. Več samo to razmišljanje, pa pol, kako je Marija to doživljala, pa kaj se je dogajalo, pa kako so jo učili, pa vse to, to je, za me je to nebesa. Res. Nebesa na zemlji. To je nerazumljivo. Dobro, zdaj sem že eno uro govoril, ne vem še kaj, če sem se še kaj spomnil, ne, mogoče kaj zanimivega. Verjetno sem tudi, marsikaj sem še sigurno pozabil. In lahko vidimo, ne, kako nas pol Bog uči in pove. Mene, druge in tak dalje. Sploh tiste otroke, ki so mi pokazani, ne, v bodočnosti, te se bojo zdaj enkrat začeli rojevati, zdaj. Od zdaj pa do. No, se bodo še krivi, ampak jaz sem tiste videl, ne. Torej, zdaj prihajamo v to neko obdobje. Teh, recimo, ne vem koliko, 10 letih. Torej, ne da, zdaj moramo iti pa, ne, zdaj pa, ja, vse mi vemo, da gremo v peko, ne. Ampak, če že vi veste, da greste v peko, samo mnogi pa poslušajo, ne. Ja, kaj pa vaši otroci pa vnuki? Kaj pa vnuki? A to je vsegnih? A vseeno je to? Ampak zanimivo, da to ljudem vseeno. Da neče tega spoznavati. Na meni ga ne moraš pa prisiliti v nič, ne, no, vsi imamo svobodno bolje. Ampak to je dobro, da imamo svobodno bolje. Da tako, ko sem jaz, ali pa ko sem jaz, razmišljam o čisto drugih stvarih, pa če hočeš piti blaženo stanje, ne, samo spusti si od teh vitki, sicer v angleščini, ne, ampak je pa, joj, če bi to prevel, pa, se to mora biti tudi glas, verjetno moj glas nikdy ne bolj primer, ne. Nek ženski glas to govoriti, ne, Marijina razmišljanja, pa vse to, pa njeno življenje, pa to. To je pa... To je pa stopna, pa pol Jožef, ne. To je pa stopna blaženosti. To je pa stopna blaženosti. Ko pa jaz padem v to, pa to poslušam, pa to... To je neverjetno, to je... Neverjetno, to se sploh težko opiše, to je, za me je to blaženost na zemlji. Torej, upam, da sem kako misel povedal, da sem koga, bom rekel, še bolj zainteresiral, da gre po te poti spoznavanja, da bo Bog bil z nami, kot je do zdaj vedno.
ampak nam daje tudi spoznavanje, ne? Da se moramo mi zavedati, kam mi otroke, ali kam vi otroka, moje so že velike, da so že itak, kam bojo one, lahko rečem, svoje otroke vodile. Ja, seveda bodo tale, ne? Ampak bojo pa že zaradi tega, ker so že vsi to deklarativni katoličani. Totalno narobe. Bojo dale krstiti. Totalno narobe iz napačnih. Iz napačnih razlogov. Ja, to je bil tista en del sporočila, ne. Ne povedati, Jezus je rekel, ne povedati, ker se lahko prevzame. Torej, dobi napuh. In to je pa, hočeš učiti, hočeš povedati, hočeš pokazati, ampak zdaj moraš pa ostati brez napuha. Pa še soditi se moraš zavedati pa učiti, ne? Še to se moram. In komu sodim in zakaj sodim. In sem povedal, da komu pa ne bi mogel soditi, ne? Ker je čisto nečloveško, ne? Nobenem od te vojske, nobenemu, ki mori nadnaravno, nečloveško učenje, nobenemu, ne morem, ni možno. Lahko pa vsem tistim, ki se nočejo kesat, ki pa imajo spoznanje, pa se nočejo kesat, ki so ga že imeli kot katoličani, pa se nočejo, nočejo, tem pa ni problem. Pa ni problem. Takrat, ko sem me dol odnesel na to minsko polje, na te otroke, jaz sem imel takrat nadnaravno spoznanje, mi pol mi je rekel, milost, milost. Ampak pol to pride cel kontekst, recimo tega, pa pol Jezusove besede, milost, milost, nasprav tistim vojakom, ne? Pride v cel ta kontekst te zgodovine, bom rekel, tega učenja, recimo enega izmed sodnikov, pridejo ven. Ko sem tudi prej povedal, da je sam v videih, sem že povedal, preden se je sem mogel soditi katoliški duhovščini, pa pol kasneje politikom, politiki kot taki, ne politikom, da se ne kasajo. Na se lahko še vedno morajo kasati. Tudi Janez Janša se mora kasati. Še ne bo šel v peko, ne verjam te, da bo šel v peko. Če se Janez Janša ne bo kasal, bo šel v peko. Ampak na tem so itak praktično vsi. Ni Janez Janša, recimo, nobena večja izjema. Ampak je izjema kot tista, ker vodi se skupaj. V tem smislu je izjema. Ok, sem počal. Aha, no to... bom rekel, nadnaravno spoznanje, ne? Da so bili kot otroci že mnogi ugrabljeni, učeni pobijati, zadrogirani. In oni sploh ne poznajo milosti. Mislim, oni sploh ne vejo, kaj to je. Oni nimajo tega katoliškega koncepta milost, ne? Prositi za Boga, da odpušči grehe. Oni nimajo tega koncepta. In pa se to nanaša tudi celo na to, kaj se je dogajalo po drugi svetovni vojni, ne? To ni tega koncepta. Drugo je, so to današnje morije, ko gremo, ko mnoge ljudi hočejo ubiti, tako kot mene, ko so šli pa Jezuela, pa malo se, ker jim je ratalo, ne? Tudi mojega očeta so odbaši ubili, naprimer. To sem še lepo nisem verjel, kot sem govoril, ne? Ko je raziskoval legenda prijatelj od mojega očeta črnomanske košarke, mislim, rokometa ceko, ne? In nisem verjel nikdar, pa je vedno mi govoril. Pa ko je pa šel pa iz Barbare, da je pa Bog ne, pa se sploh ni, da nismo pogovarjali, ne o moji mami, ne o mojem očetu, ne, ampak Bog je hotel, da vem. In je rekel, kaj je bil moj oče, da je delal za državno in za državno in on je bil, bom rekel, in pa so bad guysi, bom rekel, borba je bila po Titotovi smrti med good guysi pa med bad guysi, ne.
Seveda, bilo je pa vsega noter. Ne? In on je direkt za Beograd bil takrat. On je bil takrat sposoben študirati in kot takšen bi, bi napredoval, bi prišel. Je tako, da so ga pač pospravili. Ne? Mislim, ubili so ga, ne pospravili. Ne vem pa točno, da so mu dali spalni plin. Mislim, da so mu dali spalni in spalni plin in lahko pol je bolj si bil še na aparaturah in pol je dobil sarsa, kaj je že, ne, in pol je po tisti mrl. Oboje je možno, ker je bil pol. Oboje, verjetno je prišlo v poštev. Torej, te ljudje pa imajo koncept, ki sanja. Ne glede na to, ki so. Pravo, katoliki ali pa, ali pa pravoslavci. Muslimani pa tudi vejo, ker so v tem območju našem katoličanem, da imamo mi ta koncept in mi je to, in mi je to poznamo. Torej, tudi muslimani to niso tako grozno problematični, da oni ne bi imeli tega koncepta, ker živijo v takem kulturnem okolju. Ampak ne, nasplošno katoliki pa, pa so največji mrljci, kar je za spoznanje in tak najboljše. In tudi danes so današnji katoliki največji, ker nas preganjajo. Ne, ne rabim gledati daleč. Tudi daleč, mislim, tudi po metrih ne rabim daleč gledati. Ne? To sem povedal, mora si kaj že. Da se mora pisati. Pa grejo pa, vse vemo, da gremo v peklo. Ja, pol dobro je. Pa vsaj za svoje vnuka gledajte, da ne bo šli v peklo. Ne? To je pa vse glede. Vse glede ime. Ne, torej ta koncept razmišljanja traja, se ne neha. Zaradi tega sem jaz vedno vam povedal, da jaz govorim tak, ne, ker če ne, bi pa itak razmišljal, kako Bog uči, kaj Bog, kaj, kaj nam daje. Ne. Ta, je ta linija non-stop v bistvu odprta med mano pa med Bogom. In jaz se tega čisto zavedam. Ne pa Boga, mora biti pa kontra zadeva, da, da, da ga slišim. Ne? Pa to pa to ni tako grozno, tako kot kakšnimi vici marinimi pogosto, ne, kakor vemo. Ampak znajo biti pa te zadeve pa hude. Hude. Mislim, malo se nasmejo hude, ampak pa ko se pa spomnim, kako so hude. Pa so pa strašljive, strašljive. In ne bi bilo, bom rekel, če bi lahko dal, kot sem rekel, zavezo sklenjeno z Bogom, pa sem rekel, bomo videli, kaj se bo, recimo, dogajalo v moji smrti. Ne, ne morem umreti tako, kot večina ljudi. V bistvu, če bo Bog sprejel, mora biti zmasakriran. Mora biti po stopinjah našega Gospoda. Ampak, če bi jaz bil zmasakriran, to pomeni, to je bilo v meni izjemno čast, izjemno čast. Bi se videl, da je tudi bilo to Božje, da je Bog sprejel to zavezo, ker me je tudi iz zaveze že učil, itak, in jaz to učenje že živim, zaradi tega se bo to itak, kar govorim, vse izpolnilo, ker vidite itak, da se vse izpolnjuje. In je zato za nerojene otroke, ne? Da se je bi prenehalo odbijati, da se je bilo prenehalo spravljati. To je moja zaveza, ali se pa boja. Če mene vprašate iz človeškega stališča, bo samo skupina ljudi tiste, ki bodo to začeli dojemati. Tako je danes. Bo rekel na, več, na višji ravni. Danes je itak na zelo nizki ravni. Bo ta ravn vse bi višja, ampak vprašanje pa kaka. In ko sem tudi obrazložil, da tisto, ko sem bila, ne vem, 20 ali 21 razodete, ne, od tiste, ki bojo kraljevali, pa nekateri bodo pa celo sodniki, ne. In sem povedal, ne, da eden od pogojev, ki je sveto pismo, ki je po apostolu Janezu v razodetju pravi, je,
Da, more, tu muzej, pa res mogo malo vse to prebrati točno, ampak zdaj tak na pamet govorim, ne, da bodo bili zmasakrirani, da so sodniki. In vidimo, da bo prerok doktor Ur seveda prelil svojo, da bo njegova kri prelita, da bo ubit v Jeruzalemu. To mu je tudi že Jezus pokazal. Kako sem rekel, sem prosil Jezusa, že rekel tako, misliš, itak jaz bi bil rad takrat dol, itak bi bil rad takrat dol. Zdravim prerok doktor Ur. In pol nas piše sveto pismo, vse na dal grozen strah. Ja, jaz vem, kako je. Meni verjemite, da jaz pa vem, kako je. Da verjetno drugi večina itak, da ne vejo, kako je to, ampak da jaz pa vem, kakšen je to. Grozen strah. Grozen. Ko je to grozno? Ko je bil v tisti uri, je bil pa pol potres. In pol je po 3 dneh prišel glas iz nebes in je poklical, ne? In so šli dva preroka, so se obudila in šla v nebo. Torej vidimo lahko, kako se sveto pismo izpolnjuje pred našimi očmi, ampak tudi vidimo, da je v hudem delu, ne, da je ta odpad ogromen in da gre ogromno katoliških duhovnikov in ljudi v pekel in da se nočejo spreobrniti. Da celo vedo. Kaj pa smemo tepati? In bi me radi vstavili kakorkoli, ne, ampak je to problem je. Jaz bi šel k Bogu, ampak jaz vsi itak vem, že itak mi je bilo nekaj od tega pokazano, kje bom, kaj bom in tako dalje, ampak kot pa vidim, bi pa seveda bil tu in izpolnjeval Božjo voljo, ne. Saj jaz, če sem v blaženem stanju, sem že povedal, samo začnem poslušati o naši materi Mariji, to njeno življenje in praktično sem nebeski, blažen. Za mnoge bi bilo pa tako trpljenje, zaradi obsedenosti. Prvi zaradi svoje človeške in drugi zaradi dejanske obsedenosti. Tega ljudi niso sposobni. Večina teh, ki že danes, bom rekel, zavrača vero in molitev in našo Mati Marijo. A dobro, se verjetno več ne bom spomnil nič kaj novega, nobene take nove povezave. Si pa ne zapišem, ne, to itak pol povedam, ne, lejte, govorim tako, ko me Bog uči v razmišljanju in nisem takšen, da bi si ko Barbara, dvomim, da se tudi prerok doktor Burs zapiše, resno dvomim, resno dvomim. Ne, da bi jaz vedel, imamo oba dva približno istega duha in gremo približno isto naprej in povedamo po tistih našem razmišljanju, kaj nam ostane. Vem pa, da Barbara Bučli, ne, ta prorokinja ameriška, ki je za se povratek, pa sporočila, ki je prišla mene maziliti v Slovenijo, da ona si pa vse zapiše in knjigo pa se sem nekaj celo dal, ne, ogledaj, še več in celo prevest, ne. Torej, ne, to je to zanimivo. Božje učenje. Pa ne zanimivo kot, pa itak zanimivo, ampak ne v smislu, da naj bo samo zanimivo, ampak da ga mi začnemo dojemati, začnemo to živeti. Tako se pride k Bogu. To je itak najlepše. Da nehat biti kot pravim, ne, vsi bi šli nekaj izven kalupov. Za mene so vsi v kalupu. Vsi v tistih nekih ozkih škatlicah. Mladina, ki se bo začela zavedati tega, bo pa lahko prihajala tudi, ne samo tako, prerok doktor Vor, Barbara Bilče, jaz ko sem, pa trpi, pa še kakšen svetnik, ampak da bo tudi oni in bodo. Lahko bodo šli po tej poti.
Vzravnajte steze Gospodov, vzravnajte steze Gospodov. Kličite, je rekla naša mati, spreobrnite se, nebeško kraljestvo se je približalo. Vzravnajte steze Gospodov. In duh, sveti duh, in nevesta, Gospodova nevesta, pravita, pridi, pridi Gospod Jezus Kristus. Amen, milost Gospodova z vami vsemi.